Krška urgenca vse dni v tednu 24 ur na dan zagotavlja ekipo, v kateri so zdravnik, zdravstveni tehnik in voznik reševalec in še ekipo za nujne reševalne prevoze. Občani so ob informaciji, da bodo v Krškem z oktobrom izgubili tak standard zdravstvenega dežurstva, nejevoljni. Zato množično podpisujejo peticijo za njeno ohranitev. Mislim, da imajo zelo veliko, bi rekla, prometa, ne? In da se v bistvu tudi nekje, če hoče kaj prišparati, šparajo na napačnem mestu, ne? Da je to potrebno in upravičeno, da imajo dosti teh potreb. Ne? Pa nujno jih ramo. Mislim, če govorimo o tem, da za nas Leskovčane ni problem, ker smo blizu, vendar kaj pa Koprivnica ali pa še ostali, njim se bo standard pokvaril 200% ali pa še več. Krško tako veliko, mi smo posebej pa tudi nuklearka, mi to so včasih govorili, da je to nujno potrebno, no, kar naenkrat pa ni več nujno. Kljub vsemu ljudje izkazujejo svojo voljo. 2200 podpisov je bilo do včeraj zbranih, pričakujemo nekje, da bi bil za nas nek dober rezultat, že nekje okrog 5000, če bi pa prišli nekje do tretjine prebivalstva, to je nekje okrog 8000, bili pa izjemno zadovoljni. Vendar tudi ta številka daje kreno jasno sporočilo tistim, ki želijo spremeniti organizacijo nujne medicinske pomoči, to je ministrstvo, vlada in pa ta komisija, ki se s tem ukvarja. V zdravstvenem domu uradno še niso dobili nobenih napotkov o spremembi urgentne službe, je povedal direktor Damjan Blatnik, so pa zaradi govoric o spremembah zamrznili naložbe. V načrtu je nabava določenih še sodobnejših medicinskih pripomočkov, recimo tudi nabava novega avtomobila, reanomobila, to dejansko smo ustavili, ker ne vidimo, mislim, možnosti, da nabavimo, potem pa, da ne bi bilo to popolnoma izkoriščeno. Ne. Današnja organiziranost krške urgence stane okrog 300.000 evrov na leto več od sevniške ali brežiške dežurne službe, je povedal Blatnik.